Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Župan pred mikrofonom, kjer gostimo župana občine Hrastnik, gospoda Marka Funkla. Nocoj bova med drugim govorila o zelenem hrastu, športnem parku na Logu, prireditvah v poletnih mesecih in še o čem. Gospod župan, lepo pozdravljeni. In lep pozdrav. Začniva kar z najnovejšo in najmogočnejšo pridobitvijo v Hrastniku v letošnjem letu, in sicer sončno elektrarno Prapretno, ki ste jo otvorili v začetku aprila. Prah po otvoritvi, ki je odmevala po celotni Sloveniji, se je sedaj že polegel. Drži, v Hrastniku je holding slovenskih elektrarn zgradil največjo sončno elektrarno v Sloveniji. Naj povem, da je ta 3 MW sončna elektrarna šele prva faza izgradnje te elektrarne, da se druga faza načrtuje v občini Trbovlje in tretja faza potem združuje občino Hrastnik in Trbovlje na območju Prapretna, ki je hkrati tudi največje odlagališče elektrofiltrskega pepela v Sloveniji in kot tako idealno za postavitev sončne elektrarne. Mi smo veseli, da se Hrastnik in Zasavje doživlja počasi eno zeleno preobrazbo, tako da v Hrastniku poleg te investicije raste trenutno še ena sončna elektrarna na Blatah v domeni podjetja Rudis, ki bo 1,6 MW. In tisto, kar nas v bistvu pa glede občine Hrastnik veseli, je pa postavitev največje skupnostne sončne elektrarne, za katero smo v teh dneh pridobili elektrosoglasje, in jaz sem prepričan, da je to podatek, ki nas bo popeljal bliže k temu, da bomo do konca poletja realizirali sončno elektrarno, vsaj namestili na strehi Osnovne šole narodnega heroja Rajka v Hrastniku. Ta elektrarna bo 300 kW, s tem pa bo Hrastnik samo v letošnjem letu skoraj 5 MW začel pridobivati sončne energije, in prepričan sem, da je to daleč najvišja številka v Sloveniji v katerikoli občini. O tem zadnjem, kar ste omenili, gre verjetno za energetsko zadrugo Zeleni Hrast. Zakaj ste se sploh odločili za to zadružno obliko? Mi smo skupaj z društvom Fokus ter Umanotero in podjetjem Kisik d.o.o. začeli o tem razmišljati že kako leto in pol nazaj. Omenjeni društvi sta bili uspešni na razpisu Life for Climate, kjer je tudi Ministrstvo za infrastrukturo eden od partnerjev in kjer se spodbuja energetske skupnosti. Namreč slovenska zakonodaja se je vmes spreminjala in na ta način smo ugotovili, da bi bilo zanimivo postaviti model, kjer občina oziroma šola, v tem primeru lastnik infrastrukture je občina, ponudi infrastrukturo in potem pregleda svojo porabo in porabo šole, preostanek energije, ki ga lahko takšna elektrarna v bistvu vzpostavi oziroma proizvede, pa damo na voljo občanom in občankam. Tako da na koncu je bila odločitev, da je zadruga najboljša možna pot, ker je v resnici namen vsega skupaj zmanjšanje položnic oziroma zmanjšanje zneska na položnicah za električno energijo in ne profit. Se pravi, tukaj ne bo klasičnega vodstva za profitom, ampak se bo vse delalo na to, da so vsi vključeni v zadrugo s čim nižjo položnico. Torej lahko rečemo, da je bil tudi odziv občanov na vse te novice dober. Zaenkrat je odziv dober, smo pa ravno v fazi, počakali smo seveda na tole elektrosoglasje, ko bomo začeli zbirati interesante, da pristopijo v zadrugo. Vsak občan, ki je znotraj te trafopostaje, bo lahko pristopil k zadrugi, seveda glede na porabo tudi vložil en del sredstev, drugače pa se pred prvih 15 let investicija odplačuje tudi s kreditom, ki ga bo najela zadruga, ne? In na to preostanek življenjske dobe se samo zmanjša znesek na položnici, se pa že v samem štartu zelo splača. Kakšna pa bi bila alternativa, če bi bilo zainteresiranih več, kot bi se pridelalo energije? Model predvideva, da imamo v zadrugo vključenih toliko, kot je porabe, se pravi ne več kot 300 kW. Če bo pa interesa več, pa je to dober znak, da je to prava pot, kako narediti še drugo, tretjo, mogoče četrto sončno elektrarno v sklopu te iste zadruge. Nekaj časa nazaj se je omenjala tudi, da naj bi bila ena od sončnih elektrarn na zdravstvenem domu.
to še vedno drži, tudi za Dovsko športno dvorano so preračuni narejeni in jaz sem prepričan, da ko zaključimo to prvo fazo, do konca leta 2023 ta odredba omogoča takšne energetske zadruge, seveda razen, če ne bo vlada spremenila in podaljšala to prioriteto. Tako da mi si želimo, da bi do konca 2023 pod streho spravili dve ali pa celo tri sončne elektrarne na objektih javnih stavb. Pred kratkim pa se zaključili še en velik projekt v vaši občini in sicer prenovo športnega parka na Logu, v tem primeru stadiona. Vidna so tudi dela v parku, ki se pa bodo nadaljevala prav tako na Log. Drži, štadion je bil, kot že rečeno, ena največjih investicij v športno infrastrukturo v zadnjih letih. Jaz sem prepričan, da je to velika dodana vrednost, tudi zdaj med tednom, ko se kdaj zapeljem ali pa sprehodim do športnega parka, je videti, da je kar več uporabnikov te pridobitve, kot jih je bilo prej. Prepričan sem, da je to dobra podlaga tudi za vse, tako tiste malce bolj resne športnike, kot za vse rekreativce in da bomo s časom, z tem, kar ste že omenila, se pravi za nadgradno infrastrukturo v športnem parku, ta park naredili še bolj dostopen in še bolj zanimiv. Poleg igral, ki smo jih nameščali lansko leto in letos dopolnili, smo v tem letu dopolnili še nekaj urbane opreme. Tudi en del parka dali pod video nadzor zaradi uničevanja opreme, kar nam je še vedno ne povsem logično, da ljudje, za katere je ta park narejen, potem to uničujejo. Seveda gre za nekaj posameznikov in zdaj bomo tudi celotno progo dali pod kamere. S časom nadomestili tudi dodatno razsvetljavo, to ne gre za one močne reflektorje, ampak gre za razsvetljavo, da se bo dejansko lahko teklo tudi po noči. In seveda bomo uredili tudi eno pešpot, ki bo omogočila dostop od spodnjega parka v športni park. In jaz prepričam, da je to za letos zelo velika pridobitev. Kasneje pa seveda se športni park prenavlja v več fazah tudi naprej. Iskali bomo razpise. Prvo, kar je umik prometa iz tega parka z gradno parkirišč za bazenom. Jaz sem prepričan, da bi lahko že v naslednjem letu se tega projekta resno lotili. V tem letu bomo poizkušali že nekaj dokumentacije pripraviti. In potem imamo tudi določen prostor, ki ga zdaj avtomobili v športnem parku za vzemajo, da se lahko širi tako igrala, kot tudi športna in ostala infrastruktura. Pričela pa so se dela na industrijsko obrtni coni steklarna Hrastnik TKI. Zakaj se sploh gre v tem projektu? To je največji projekt, kar se tiče industrije v zadnjih 30 letih v Hrastniku. Drži, in eden največjih v Zasavju. Gre za izjemno kompleksen projekt, kjer se bo najprej rušilo celotno stanovansko sosesko in del skladiščnih prostorov in upravnih prostorov tovarne kemičnih izdelkov. Naj povem, da se v teh dneh rušenja tudi že začela izvajati, najprej seveda manjša nadstreški, odklopi zapora teh manjših cest in čiščenje terena. Gre ob vsem skupaj tudi za celotno komunalno ureditev, se pravi kanalizacija, vodovod, nov električen vod, novi telekomunikacijski vodi in tisto, kar je zelo pomembno, tudi celoten plinovod od Trojan do Hrastnika bo ob tej investiciji prenovljen. Družba Plinovodi bo imela investicijo vredno več kot 6 milijonov. Sama priprava teleobrtne cone je za občino z evropskimi sredstvi seveda vredna 4 milijone 600. Cesta se spreminja od mostu čez Savo do konca tovarne kemičnih izdelkov. Zdaj prva ocenjena vrednost je bila 1 400 000, zdaj po zadnjih informacijah bo potrebno mogoče še kje dodati strani države, ampak tudi ta razpis za izbor izvajalca za ureditev te ceste je v teku. Seveda pa, ko bo vse omenjeno urejeno, pride na vrsto še gradna objektov tovarne kemičnih izdelkov ter steklarne Hrastnik, tako da ocenjujemo, da vse investicije skupaj z opremo potem teh tovarn bodo presegale, krepko presegale 40, mogoče celo 50 milijonov evrov in bodo nudile dodatna delovna mesta za ljudi v steklarni in kemični. Mi se tega iskreno veselimo. Spodnji del Hrastnika bo s tem dobil popolnoma novo podobo in mislim, da je vsi komaj čakamo, da dela stečejo. Kako poteka to sodelovanje med občino in pa dvema velikima tovarnama?
Jaz mislim, da poteka dobro, da je v naslednji fazi tudi nekatera druga podjetja v Hrastniku, ki imajo pred sabo večje investicije, so prav tako za občino dobro sodelujemo, iščemo možne finančne vire za ureditev drugih obrtnih con, ki bodo v naslednji perspektivi, tako da jaz sem prepričan, da je to, kar se kemične in steklarne tiče, za nas korak v pravo smer in da si želimo imeti dve sodobni, varni in predvsem za okolje in delavce prijazni tovarni. Tudi v preteklem tednu smo po dolgem času v tovarni kemičnih izdelkov imeli vajo, ki je izjemnega pomena, sploh glede na tudi aktualno situacijo, ki se je zgodila v Kočevju s podjetjem Melamin. Predvsem si želimo, no, tako kot sem rekel, da so vse te zadeve varne in da so dobro skomunicirane v javnosti in da ni nekih predvidevan, da se tam karkoli skriva ali dela karkoli protizakonito. Opazimo pa lahko, da je v Hrastniku odprtih kar nekaj delovišč, kje vse potekajo malo večja dela trenutno. Ja, zdaj, če bi čisto vse naštel, se bojim, da je oddaja mečkino kratka. Zdaj, začela so se dela na cesti čez Dol, trenutno gre samo za rušitve stavb. Mislim, da sta v tej dneh dve stavbi že porušeni, tretja tik pred tem, da se poruši, na to nam ostanejo še štiri stavbe za rušitev, oziroma vse to dela seveda direkcija in zaključujejo se tudi odkupi ob tej cesti. V prihodnjih dneh naj bi se pričela dela na cesti Spodnje Marno Forstek, preplastitev ter ureditev, mislim, da 60 oziroma 80 metrov novega pločnika do Spodnjega Marnega. Gre za izjemno pomemben projekt zaradi varnosti vseh pešcev, ki so na tem predelu. Potem smo en kup manjših cest, zdaj, če samo na kratko naštejem, ena cesta je bila Bursič-Lipoglavšek v Bobno, potem cesta Prapretno-Retje se je urejala pešpot med Novim Logom in Prapretnim, pešpot med Domom starejših in Novim domom. Ureja se tudi cesta Marno-Brce, tik pred začetkom izvedbe je cesta na Kolk, ena večjih investicij, imamo pa seveda še kar nekaj manjših, nestrpno pa čakamo, to pa moram priznati, še gradno ceste na Lešo, ki jo pa v bistvu koordinira RTH in si želimo, da čim prej ti stroji tudi zabrnijo. Kako pa je s samimi izvajalci? Vemo, da veliko ljudi, občin ima velike probleme z njimi trenutno, zaradi pomankanja kadra, materialov in tako naprej. Prepričan sem, da je to vse slovenski problem v tem trenutku. Namreč nam se zaključujejo kohezijska sredstva, kar pomeni, da morajo biti vsi kohezijski projekti izpeljani v letih 2022 in 2023. Zaključujejo se nam tudi neke druge perspektive, tudi recimo, ne vem, te sklad za odpornost. Potem je bil ta React sklad, kjer, skozi katerega se gradi tudi nekatere domove za starejše. In jaz sem prepričan, da je v vseh teh infrastrukturnih projektih po celi državi pomankanje tako materiala, kot delovnih sredstev, kar seveda tudi delovne sile. In se bojim, da bo tako vse do konca leta 2023. Naj pa povem, no, da smo pa ob tem doživeli tudi to, da se pojavljajo tudi manjši izvajalci, ki pa počasi rastejo, kar je seveda za občine in za naročnike dobro. In jaz upam, da bo ta trend šel v to smer tudi naprej. Na tem mestu danes pa ne smeva pozabiti omeniti tudi prijateljstva med Hrastniško občino in pa ukrajinskim Drogobičem. Drži, občina Drogobič je v bistvu zahodno ukrajinsko mesto. Gre za občino, ki ima približno 120 tisoč prebivalcev, svojo univerzo in je kot tako mečkino večje kot občina Hrastnik. Mi smo v lanskem letu bili na eni delegaciji slovenskih mest v Ukrajino. Takrat seveda nismo vedeli, da bo naše sodelovanje v prvi vrsti humanitarno. Tako da takrat smo se dogovorili, mislim, da je bilo 14 ali 15 slovenskih občin vključeno v neke bilateralne odnose z ukrajinskimi mesti in med tem je tudi občina Hrastnik. Mi smo takrat začeli neke ideje razvijati, potem pa je s napadom Rusije na Ukrajino prišlo do te humanitarne
katastrofe v prvi vrsti in v občini Hrastnik smo se takoj odločili, da vse, kar zberemo, naberemo strani ljudi, strani občine, podjetij, poizkušamo dostaviti točno oziroma naravnost v Drugobič. Dva tovornjaka te pomoči sta že bila odpeljana tja. V Hrastniku so ljudje zbrali preko 5 ton od hrane, higienskih pripomočkov, hrane za živali. Tudi nekaj smo imeli opreme, ki so jo donirala društva, civilna zaščita in občina. Tako da jaz sem prepričan, da takšne manjše pozornosti v teh težkih časih za te ljudi ogromno pomenijo. Mi smo z županom Tarasom Kučmo tudi podpisali en dogovor o sodelovanju in tudi sam sem pospremil en konvoj te humanitarne pomoči v mesto Drugobič, da smo se prepričali, kako je tam, kako delujejo begunski centri, kako delujejo logistični centri in kje v resnici pristane ta pomoč. Tako da jaz se zahvaljujem vsem, ki ste so donirali karkoli in tudi za vnaprej, kot sem že rekel, vsaka najmanjša pomoč tem ljudem veliko pomeni. Bliža se poletje, z njim občinski praznik in pa seveda prireditve, ki so bile prejšnja leta stalnica. Lahko računamo letos na te tradicionalne, kot so Funštrc, Rdeči revirji in ne nazadnje Kamerat. Ja, vse omenjene prireditve letos bodo, seveda Funštrc v septembru, upam, da se do takrat situacija ne spremeni. Rdeči revirji letos od 1. do 5. junija v Hrastniku, tudi v Zagorju in Trbovljah bo en del programa. Prav tako seveda Kamerat od 30.6. do 2.7. Za letos se še festival Šemečkino širi, tako da sem prepričan, da bo še bolj prepoznaven, še bolj obiskan. In seveda Funštrc, kot rečeno, mislim, da pride letos na 10. ali 11. September, tisto drugo soboto v mesecu septembru in na vse te prireditve ter na številne ostale seveda tudi vljudno vabljeni. Tudi neki veselic bo, ki so v prejšnjih letih odpadale, tako da jaz sem prepričan, da bo vsak našel kaj za svojo dušo in zato, da se mečkeno podružimo in poveselimo. Boste tudi letos izkoristili prostore rudnika za te namene? Ja, vsekakor. Te prostori strojnice, kompresorske postaje in tudi rova so v načrtih občine, da se razvija na turističnem, kulturnem, športnem in tudi še na kakšnem drugem področju. Lahko omeniva že kakšno stvar, ki ste jo pripravili v okviru občinskega praznika? Zaenkrat lahko omenimo samo to, da bo proslava 29. junija, že zdaj vsi toplo vabljeni. Lokacija zaenkrat še ostaja skrivnost, prav tako tudi nastopajoči. Je pa seveda v okviru občinskega praznika in kup drugih prireditev. Letos se obeta že tradicionalno seveda tudi tradicionalni pohod na Kopitnik za proslavo, ki jo organizira Združenje borcev NOB. Potem imamo jamatlon 25.6., dirko kolesarsko, imamo etnofestival Društva Sava in 4. V okviru Rdečih revirjev je tudi veliki koncert slovenske vojaškega orkestra. Tako da poleg seveda, kot sem rekel, 20. tradicionalni rdeči revirji, jaz mislim, da se bo v Hrastniku od 1. junija pa to 3. julija dogajalo marsikaj. Tudi otvoritev hrastniškega dela poti srečno, ki bo potekala en dan okrog občinskega praznika. Gospod Funkel, najlepša hvala za vse te koristne informacije. Hvala tudi vam. Vam, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, pa hvala za pozornost in nasvidenje.